Ипотама, либо Белькеден, Порторож, пер нас. No, naše uživanje se bliža k koncu. Danes je dan za plažo, zato kakšnih večjih premikov na druge lokacije ne bo. Za mano je slavni Santa Monica pomol. Pred mano kar precej kilometrov Venice Beach. To je to za enkrat, no, mogoče se pol vržemo še ocean, ampak bomo še videli. Smo obiskali še en pomol, sicer mali bo skoka v Pacifik, ni bilo na moje in vaše presenečenje, kar je čudno, ampak res preveč piha, tako da danes ne bomo izvajali teh trikov. In pa ta mali bo Belkeden Portorož pri nas. Po 2200 miljah se naše potepanje zaključuje tam, kjer smo ga začeli, na letališču. Jaz sem se potrudil, da je čim bolj različno, avti, hiše, narava, vse mešano. Hvala vsem, ki ste spremljali. Vse veste, naročite se na naš kanal na YouTube, Facebook, Instagram, vse živo. Hvala pa, se vidimo v naslednjem vlogu.